Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva na neprijavljen petkov protivladni protest, na katerem bo sodelovalo tudi pet reprezentativnih sindikalnih central in stranki LMŠ ter SD, naj udeleženci ne vozijo otrok in upoštevajo varnostna opozorila, sporočajo iz policije. V protestniškem gibanju pa policistom očitajo uporabo čezmerne sile prejšnji petek in napovedujejo kazensko ovadbo. V studio prihaja generalni direktor slovenske policije dr. Anton Olaj. Vlada je razveljavila postopek izbire evropskih delegiranih tožilcev, ki jih je predlagal državno-tožilski svet, zaradi česar je ministrica za pravosodje Lilijana Kozlovič danes odstopila. Medtem, ko so na seji sprejeli predlog dogovora s sindikati javnega sektorja o odpravi varčevalnih ukrepov. Podpis bo predvidoma že v petek, dogovor bo v studiju komentiral minister za javno upravo Boštjan Koritnik. Zakaj so na medijskem razpisu Ministrstva za kulturo, Dnevnik, Delo in Radio Študent ostali brez sredstev? Dobili pa so jih Nova 24 TV, Planet TV in Zavod Iskreni. Gre res za propagiranje ene same stranke in ene same ideologije, kot pravi Violeta Tomič. O razpisnih kriterijih nocoj s predsednikom strokovne komisije, ki je to izbirala, profesor dr. Borutom Rončevićem. Dober večer. Ministrica za pravosodje Lilijana Kozlovič iz vrst stranke Modernega centra je tudi uradno odstopila, so potrdili na pravosodnem ministrstvu. Razlog za njen odstop je sicer vladna razveljavitev postopka izbire dveh delegiranih evropskih tožilcev. Sama je v izjavi za javnost poudarila, da je bil postopek strani Ministrstva za pravosodje izpeljan zakonito, skladno z nacionalno zakonodajo in uredbo Sveta Evropske unije. Iz vrst opozicije pa se vrstijo očitki, da je to dokaz, da so bili očitki v predlogu ustavne obtožbe o imenovanju tožilcev upravičeni. V največji opozicijski stranki LMŠ pravijo, da je odločitev vlade nedopustna in arbitraren poseg v samostojnost in neodvisnost tožilske funkcije v državi, čemu je pritrdil tudi generalni državni tožilec Drago Šketa. No, na Twitterju se je odzval tudi premije Janez Janša. Zapisal je, citiram, čas, ko je na sodišču padal že še zadnji 24. tožilski konstrukt proti Francu Kanglerju, je zelo primeren za odstop ministrice za pravosodje. Žal je bilo v zadnjem letu premalo narejeno, da se take zlorabe tožilstva in drastična kršenja človekovih pravic ne bi več ponavljala. Janša je še dodal, da je predsednika SMC Zdravka Počivalška že zaprosil, da v zakonskem roku oziroma čim prej predlaga novo ime. Počivalšek se je odzval na Facebooku, kjer je zapisal, da sicer odločitev Kozlovičeve obžaluje, a da gre pri imenovanju evropskih delegiranih tožilcev za preveč pomembno zadevo, zato ne sme biti niti sence dvoma o korektnosti postopka njihove izbire ali o morebitni kontaminiranosti kandidatov. Za mnoge strokovnjake naj bi bil postopkovno sporen tudi kompromisni predlog, ki ga je podala komisar Didier Reynders, saj bi s tem vlada Republike Slovenije presegla svoja zakonska pooblastila. Vlada je zato sprejela odločitev, da se postopek izbire ponovi. Na poziv pa po besedah Počivalška pomeni premik z mrtve točke, na kateri se nahajamo. Odzvali so se tudi v koalicijski Novi Sloveniji, kjer pravijo, da če je vlada želela upoštevati vladavino prava, druge možnosti kot razveljavitev postopka ni imela. No, več razlogov za zadovoljstvo pa ima danes drugi minister iz kvote SMC, Boštjan Koritnik. Vlada je namreč na seji sprejela predlog dogovora s sindikati javnega sektorja o odpravi varčevalnih ukrepov v zvezi s povračili stroškov in drugimi prejemki javnih uslužbencev, zamiku izplačilnega dneva plače pri proračunskih uporabnikih ter letošnjem regresu za letni dopust. Podpis bo predvidoma že v petek. No, zdaj pa v studiju pozdravljam ministra za javno upravo Boštjana Koritnika. Dobro večer. Dobro večer. Torej, kakšni so dosežki tega dogovora s sindikati za vašo stran in nazadnje za sindikalno stran? Torej, vsekakor gre za konsenz, tako da jaz verjamem in sem prepričan, da so dosežki za obe strani, sploh na dolgi rok. Torej, odpravili smo nekatere varčevalne ukrepe še iz leta 2012, torej tako imenovanega ZUJF-a. Uredili smo zamik izplačilnega dne, kar bo omogočil veliko administrativno razbremenitev, hkrati pa bo približal plačilno listo temu, da bo ena plačilna lista odražala stanje
zaslužka za delo v preteklem mesecu, ne kot sedaj, ko si moral tri skupaj sestaviti, pa recimo ugibati, kaj pripada kateremu mesecu. Hkrati smo se dogovorili za nekoliko višji regres od zakonskega minimuma, tudi zaradi tega, da teh približno 26 evrov več od teh ta morebitne stroške, ki bi jih imeli javni uslužbenci na banki zaradi spremembe izplačilnega dne. Zdaj, najprej so zavrnili sindikati ne, podpis tega dogovora. Kako je dejansko potekal pogajalski proces? Kaj je bilo tisto najpomembnejše za sindikate, da so na koncu vendarle, kot kaže, pristali na ta dogovor z ministrstvom? Torej, imamo dve glavni osrednji sindikalni skupini. Eno vodi gospod Počivalšek, eno gospod Štrukelj. Ta pogajanja so potekala, torej sindikati javnega sektorja, od februarja letos. Imeli smo 10 sej, torej vladna pogajalska skupina na eni strani, ki jo vodim jaz, in pa sindikati na čelu z obema omenjenima gospodoma. Moram reči, da so bila ta pogajanja naporna, zahtevna, hkrati pa smo oboji izkazali veliko mero konstruktivnosti, jasno izražali svoje interese. Na tej točki bi se tudi zahvalil tako vsem članom vladne pogajalske komisije, kot tudi seveda vsem sindikalistom. Res, to je bila moja prva tovrstna izkušnja, ampak sem bil pozitivno presenečen. Torej, sindikati gotovo obvladajo materijo, vedo, zakaj si prizadevajo. Na drugi strani pa tudi vlada vedela, da so javne finance omejene, hkrati pa, da imamo dva zelo pomembna cilja, cilja, ki nekako sta bila tudi, če hočete, blagoslovljena strani strateškega sveta za debirokratizacijo. To je tako sprememba pri obračunu oziroma na domicilu stroškov prevoza na delo in z dela in pa glede zamika izplačilnega dne. Poglejte, gospod minister, ne, rekli ste, da je dogovor s sindikati dosežen. Mi smo po telefonu govorili z gospodom Počivalškom, pravi, ne vemo še, kako se bodo sindikati dejansko odločili, do ponedeljka imajo čas, da se odločijo ali bodo pristopili k dogovoru. Res je, to je pričakovan preko teh dogodkov. Mi bomo povabili sindikate k podpisu od jutri, torej od petka, od 14. ure dalje, nekateri samo dogovor, kdor bo že uskladil sindikat, torej anekse, ker so aneksi k kolektivnim pogodbam za različne dejavnosti in pa za negospodarstvo. Kdor bo pač že, rekel, soglašal z besedilom aneksa, bo lahko podpisal tudi ta aneks. Gre pa, kot rečeno, za množico sindikatov in vsak se seveda odloča sam. Nekaj vrste paradoks, ne? Dogovor z ministrstvom je dosežen, vseeno sindikalisti so danes potrdili, jutri bodo na protivladnem protestu. Torej, sindikati so sicer, če vas lahko popravim, potrdili preko načelno soglasje, podobno kot vladna pogajalska skupina, že pretekli teden. Dejstvo je, da tudi preko odhod z ESS-ja je bil odhod vseh sindikatov, tudi sindikatov zasebnega sektora, ker ESS je tripartitni organ, tukaj pa gre res za preko dvostranske pogovore med vlado kot delodajalcem in pa sindikati javnega sektora kot preko predstavniki delojemalcev. Tako da jaz ne vem, v kateri časovni točki se je zgodila oziroma sprejela ta odločitev za sodelovanje na protestih. Kot rečeno pa gre za za rezultat večmesečnih pogajanj in dogovorov, ki so v interesu obeh strani. Na vse zadnje, nekateri sindikati za te iste rešitve pravijo, da so v škodo javnim uslužbencem, nekateri pa so jih pripravljeni podpisati. Če kaj je to dokaz, da je bil pogajalski proces uspešen, ker nihče ni povsem zadovoljen, hkrati pa je zadeva oziroma rešitev vsaj sprejemljiva za večino njih. Tokrat se zdi bolj navdušen nad dogovorom celo gospod Štrukelj. Morda samo eno kratko pojasnilo. Ne? Ves čas opozarjajo sindikalisti, da ni socialnega dialoga z vlado in da so zato odšli iz ekonomsko-socialnega sveta. Zdaj z vami je ta dialog potekal, ki je torej razlika? Kot rečeno, na ekonomsko-socialnem svetu sedijo sindikati, torej tudi zasebnega sektorja, tam obravnavajo povsem druga vprašanja, sistemska, predloge zakonov, medtem ko naša vladna pogajalska skupina se je pogovarjala predvsem o odpravi varčevalnih ukrepov iz ZUJF-a in pa torej položaju, če hočete, javnih uslužbencev, ki so seveda predstavljeni tudi z nekaterimi istimi sindikalisti, hkrati pa na ESS-ju sedijo še mnogi drugi. Če smem, bi tukaj opozoril, leta 2016 in leta 2018 dve različni vladi želeli, dvostranska vprašanja
javnega sektorja, takrat razlogi za stavko leta 2016 in vprašanje položaja javnih uslužbencev 2018, prinesti oziroma pripeljati na dnevni red ESS-ja, pa je bilo to, bi rekel, zelo na hitro zavrnjeno, ker kot rečeno gre za tripartitno telo, organ, ki z dvopartitnimi dogovori naj nima nič. Morda samo še tole, ne? Prej ste že omenjali dogovor okrog izplačila, najkasneje 10. dan, delovni dan v mesecu, tukaj se zdi, da že nekako implementirate predloge strateškega sveta za debirokratizacijo, kje še recimo so tukaj bile upoštevane ideje da sveta za debirokratizacijo? Tako je. Sedaj tisti, ki so že imeli 10. dan v mesecu, pri tistih se ne spremeni nič, razen pri tistih, ki torej so v tako imenovanem sistemu MFRAC, kjer mora Ministrstvo za finance vse skupaj za plače zavrteti toliko prej. Do sedaj je bilo treba recimo sporočati podatke o odsotnosti 25. v mesecu za tisti mesec, torej še za 5 dni naprej, kar je preneslo ogromno poračunov, kot rečeno, plačilna lista ni prikazovala dejanskega stanja, tako da tukaj gremo nasproti enemu temu cilju za debirokratizacijo in administrativno olajšanje dela. Na drugi strani pa izračun potnih stroškov. Do sedaj, mislim, da na policiji je bilo približno 150 ljudi, ki so morali obračunavati potne stroške za vsakega posameznika. Je šel ob 5. popoldne domov, je bil javni prevoz ali ni bil, je šel ob 6. za vsak dan posebej. To je ogromno papirjev. Sedaj smo to poenostavili, določili, da gre za 10%, torej 10% cene bencina. Noben javni uslužbenc ne more dobiti manj kot 30 evrov, seveda sorazmerno z prisotnostjo. Če pa predloži imensko mesečno vozovnico za javni prevoz, kar seveda spodbujamo, mu pa povrnemo ceno te mesečne vozovnice. Gospod minister, hvala za vaše pojasnilo. Hvala tudi vam. Potem, ko so bili v javnosti objavljeni rezultati razpisa Ministrstva za kulturo za sofinanciranje medijskih vsebin, je nekatere medijske hiše in stranke iz leve politične sfere razburilo dejstvo, da so med prejemniki sredstev tudi Nova 24 TV, založba Nova obzorja, Zavod Iskreni, Katoliški tednik Mladina, pa tudi Planet TV. Strokovna komisija je sicer odločala o 143 vlogah, ki so pravočasno prispele na razpis. Med drugim pa na razpisu niso bili uspešni Radio Študent ter slovenska časopisa Delo in Dnevnik. Temu je nasprotovalo Društvo novinarjev Slovenije, ki problematizira po njihovem mnenju financiranje prevelikega števila izdajateljev, ki so jih bodi si ustanovili člani SDS, imajo madžarsko lastništvo oziroma so svetovnonazorsko blizu katoliški cerkvi. Ob tem, da so brez financiranja ostali po njihovem mnenju ključni osrednji nacionalni in regionalni mediji ter neodvisni portali. Z enakim argumentom predsednica odbora Državnega zbora za kulturo, poslanka Levice Violeta Tomič, zahteva sklic nujne seje odbora. Spomnimo, skupna vsota sofinanciranja znaša 2 milijona 651 647 evrov. No in zdaj se nam prek video povezave oglaša profesor dr. Borut Rončević, predsednik strokovne komisije pri Ministrstvu za kulturo, ki je izbirala najbolj primerne kandidate na medijskem razpisu in jih seveda predlagala ministrstvo. Dober večer, gospod Rončević. Dober večer. Strokovna komisija je odločala, mislim, da o 143 vlogah, ki so pravočasno prispele, ne, nekaj omembe vrednih imen je letos izpuščenih, ki so bili, lahko rečeva, stalni dobitniki na medijskem razpisu. Delo Dnevnik, ne nazadnje Radio Študent, zdaj so bili zavrnjeni z obrazložitvijo, češ, da niso dovolj lokalni. Kaj pravzaprav to pomeni, da niso dovolj lokalni? Mislim, komisija ni vedela, kdo je bil dosedanji prejemnik teh sredstev. Mi smo dobili gradiva, to pomeni letošnje prijave medijev, uspešnih tako kot neuspešnih. In dobili smo seveda vso razpisno dokumentacijo, del katere so bili tudi kriteriji. V medijih je bilo zaslediti kritike na temo nezadostne lokalnosti nekaterih medijev. Drug tak kriterij, ob katerega so se nekateri kritiki spotegnili, pa je prispevek k medija, recimo temu, k uravnoteženosti nekega javnega prostora, k politični uravnoteženosti. Lejte, mi smo imeli pred sabo ta gradiva.
če nek medij v gradivih sam napiše, da je namenjen samo Sloveniji kot celoti, hkrati pa ni povedal, da je namenjen posamezni izmed regij, posameznim izmed lokalnih skupnosti, potem komisija preprosto ni imela večjih drugih možnosti, kot da seveda po takem kriteriju in samo po tem kriteriju dodeli manj točk. Drug kriterij, ob katerega so se spotikali, je bil kriterij uravnoteženosti. Naj poudarim, da je ta kriterij lahko prinesel posameznemu medijskemu projektu zgolj 10 od približno 500 točk, pri čemer je posamezen član komisije lahko posameznemu projektu dal zgolj nič, ena ali dve točki in to se je torej potem seštelo. Komisija je pač odločala strokovno, pred sabo smo imeli projekte in preprosto smo gledali, kateri projekti so lahko više ocenjeni skladno z razpisnimi kriteriji, ki so bili seveda znani takoj ob objavi razpisa. Tukaj sva govorila o Delu in Dnevniku. Radio Študent. Zakaj je Radio Študent, ki ne bi bil posebnega pomena, ostal brez financ in kako komentirate dejstvo, da so se odločili za sodno pot, da se bodo pritožili? Jaz ne bi želel na tem mestu komentirati posamične prijave katerega koli medija. Do sedaj so se komisije zelo, zelo pogosto odločale, da so sofinancirale popolnoma vse projekte. Mi smo bili mnenja, da je potrebno povedati, kateri projekti so boljši, kateri so manj dobri. Odločili smo se, da pravzaprav ni ustrezna pot, da se kritizirajo vsi, pa se upravičujem, financirajo vsi projekti. Mislim, da se lahko vsakdo strinja, da v primeru zagotovljenega financiranja se je nekako potem seveda razumljiva tendenca k slabšanju kakovosti prijav projektov. Ni se prijavitelju potrebno potruditi, če ve, da je financiranje zagotovljeno že vnaprej. Ali se bodo odločili za sodno pot ali ne, je stvar njihove odločitve, ampak to je pravzaprav že tema, ki jo morate nasloviti na ministrstvo. Mi nismo stranka v postopku, stranka v postopku je ministrstvo in oni se bojo pravzaprav morali s tem ukvarjati. Bi želel pa poudariti, da so se tudi v preteklih letih številni mediji odločali, potem, ko se svojimi projekti niso bili uspešni, so se odločali, so šli na sodno pot. V preteklih komisijah, ki naj bi bile bolj strokovne, tako je bilo te dni zaslediti, so bili pravzaprav skoraj po pravilu mediji s svojimi upravnimi spori uspešni in te vloge smo ponovno dobivali v ocenjevanje v tej aktualni strokovni komisiji. Dobro. Mediji so na velike zvon obešali dejstvo, da so sredstva dobili mediji, kot so Nova 24 TV, pa Zavod Iskreni, ki zdaj izdaja tednik domovino, ne nazadnje Inštitut dr. Antona Korošca, ki je blizu Slovenski ljudski stranki, Planet TV, ki je prešel v roke novega lastnika Družino, ki je krščanski tednik. Je to srž problema, gospod Rončevič? So denar dobili napačni, ne tisti, ki dolga leta poprej? Sredstva na razpisu so dobili različni mediji. Mediji, ki so uravnoteženi glede na poročanje, celo mediji, ki se ne ukvarjajo z političnimi temami, ampak na drug način prispevajo k krepiti slovenske medijske krajine. Dobili so mediji, ki so nagnjeni v levo, takih je bilo kar nekaj v resnici, in dobili so sredstva tudi mediji, teh je bilo precej, precej malo, ki so po svetovnem nazoru nagnjeni v desno. Tako da v tem smislu je bil razpis take vrste in mi smo na ta način sprejeli svojo odločitev, da smo pač v finansiranju ministru predlagali projekte, ki bodo pomagali pestritvi medijske krajine in treba nekaj podariti. Niso bili financirani ti mediji, ki ste jih vi omenili. Če se prav spomnim, je bilo od 143 medijev financiranih 69, torej skoraj polovica vseh prijavljenih projektov je prijela financiranje.
Želel bi poudariti, da je to strahovito visok odstotek financiranja, recimo na področju, kjer sem jaz aktiven, na področju znanstveno-raziskovalnega dela, so ti odstotki tako v Sloveniji, kot tudi v mednarodnem prostoru veliko nižji, včasih gre zgolj za nekaj odstotno uspešnost. Nam se je že dogajalo, da smo se prijavljali na razpis, kjer je bilo 34 prijav, pa je zgolj en medij dobil zgolj en projekt dobil financiranje, se pravi v tem primeru tukaj gre v resnici za precej velik odstotek financiranja. Dobro. Kako pa komentirate dejstvo, da so se celo pri Društvu novinarjev Slovenije razpisali o dvomljivosti strokovnosti komisije? Konkretno so se spravili na vas, ne, kot predsednika komisije, da ste bili sekretar v prejšnji vladi Janeza Janše in omenjajo tudi gospoda Mateja Makaroviča, ki je bil predsednik častni, če se ne motim, podmladka SDS. Ne, in da so ostali člani komisije pa tesno povezani z vama dvema. No, novinari bi morali biti dobro obveščeni in bi morali najprej vedeti, da jaz v drugi vladi Janeza Janše nisem bil noben sekretar, državni sekretar, ampak sem bil generalni direktor. To je napaka, ki jo vedno znova ponavljajo. Lejte, živimo v demokraciji, v odprtem medijskem prostoru, v katerem v nasprotju z nekaterimi trditvami novinari na srečo in zelo sem vesel, da je tako, niso ustrahovani in v takem prostoru imajo seveda pravico izraziti svoje mnenje pač na nek nežaljiv način. Želel bi podariti to, da so bili trije od petih članov komisije v preteklosti že člani komisije. Gre za dr. Suzano Žilič-Fišer, gre za dr. Jonatana Vinklerja in tudi za mene osebno. In v preteklosti nisem slišal, da bi novinarsko društvo ali novinarski sindikat oporekal naši strokovnosti. Dobro, če zaključiva tale pogovor, ne, s komentarjem včerajšnjemu državnem zboru poslanke Levice, gospe Violeta Tomič, ki napoveduje sklic izredne seje odbora državnega zbora za kulturo na to temo, češ, ne, njene besede so bile zelo ostre. Na razpisu so sredstva dobili samo tisti mediji, ki so tako ali drugače povezani s stranko SDS in da gre zgolj in izključno za propagandiranje ene same stranke, ene same ideologije in enega same vodje. In da bo od vas zahtevala pojasnilo in da boste verjetno vabljeni na sejo. No, sej iz rezultatov, ki so bili že objavljeni v slovenskih medijih, je pravzaprav jasno, da so bili financirani zelo različni, zelo pestri, zelo raznovrstni projekti različnih svetovnih orientacij in tudi projekti, ki pravzaprav nimajo, kot sem že prej omenil, nikakršnih svetovnih orientacij, ker se niti ne ukvarjajo z poročanjem o politiki. Gospa Violeta Tomič seveda ima pravico sklicati različne seje in podobne dogodke v državnem zboru. Če bom imel čas, se bom z veseljem odzval, podal ustrezna pojasnila, če ne bom imel časa, se pa pač tega dogodka ne bom udeležil. Argumente vsekakor v komisiji imamo, smo ustrezno obrazložili naše odločitve, naše predloge in ministri naše predloge sprejeli. Profesor dr. Borut Rončević, hvala za vaša pojasnila. Hvala tudi vam. Potem, ko je pet reprezentativnih sindikalnih central, ki so nedavno izstopile iz ekonomsko-socialnega sveta, izrazilo podporo petkovemu protestnemu shodu proti vladi, so enako sporočili tudi iz strank LMŠ in SD. Vse pristojne z vlado na čelu so pozvali, naj se vzdržijo nasilja in represije, saj da bodo protestniki svoje nestrinjanje z vlado jutri izrazili na miren način. Policisti na drugi strani pa opozarjajo, da shod ni prijavljen. Vse udeležence so pozvali, naj upoštevajo njihova navodila in zaščitne ukrepe. No in v studiju pozdravljam generalnega direktorja slovenske policije, dr. Antona Olaja. Dobar večer. Dobar večer, tudi jaz vam. Na tiskovni konferenciji pred jutrišnjim vseslovenskim shodom, pred državnim zborom, policija opozarja protestnike, ne vozite otroke, na kaj se pravzaprav pripravljate, kako resna grožnja varnosti je ta protest? Ja, lejte, znano je, oziroma seznanjeni smo, ne, da
protesti oziroma zborovanje bo. Ne? To zborovanje ni prijavljeno zaenkrat, kar pomeni, ne, po zakonu, da je policija dolžna prevzeti varovanje takšnega shoda. V vseh takih zadevah mi pač ustrezno izdelamo varnostno oceno z varnostnim načrtom in se ustrezno pripravimo za zagotovitev varnosti udeležencev, da ta shod, kakršen pač je, poteka v varnem okolju. Pričakujete pa gruče ljudi, ne? Več tisoč glava množico. Takšna je napoved, bomo videli, pripravljeni smo tudi na take številke. A ne? Zdaj, znano je, zakonodajalec pač je postavil to vrednoto javnega zbiranja in pravico do javnega izražanja mnenj pač tako visoko, ne? Da tudi če recimo tako zborovanje ni prijavljeno, v bistvu to ne pomeni, da ne bo izvedeno, ampak v bistvu se nalaga policiji, da zagotovimo varnost. Poglejte, ne, rekli ste, da vse slovenski shod ni prijavljen, nekako pozivate udeležence, naj upoštevajo v navodila in zaščitne ukrepe. Kaj pravzaprav to pomeni, da shod ni prijavljen? Kako bo policija dejansko ravnala? Boste popisovali protestnike, jih kakorkoli kaznovali, če je shod neprijavljen in bo ostal neprijavljen? Zadeva je taka, če shod ni prijavljen, je dolžnost policije, da prevzame to varovanje in seveda ukrepa, če ugotovi, da je prišlo do kršitev kakršnega koli zakona. Cilj pa je, da zagotovimo varnost udeležencev, se pravi, da ne pride do nasilja, da ne pride do izvajanja kaznivih dejanj in tako naprej. To je naša naloga. Ja, pogledajte, gospod direktor, ne? Do zdaj so se petkovi kolesari bolj ali manj od nasilja ograjevali. Samo eni izgredi so res bili izgredi v zadnjem letu dni, 5. novembra, vemo, ko je moral posredovati celo vodni top, pa vendarle, ne, tokrat utegnejo biti razmere bolj zaostrene, sindikalisti so se pridružili, več bo ljudi in po drugi strani bo v državnem zboru potekala seja, tam bodo poslanci, poslanke, morda se bo glasovalo o razrešitvi Igorja Zorčiča, skratka, v zadnjih dneh je politična klima napeta na vrhuncu, ali je ravno zaradi tega možno, da zavre tudi med protestniki? Neznank je veliko. Ne? Na nas je v bistvu, da ne glede, kako se bo zadeva odvijala, da se vsakič sprotno prilagodimo novo nastali situaciji. Zato smo strenirani in šolani. Ne? Tako da jaz verjamem, da ne glede, kako bo pač situacija se obrnila, da bomo uspeli zagotavljati uspešno varnost ljudi. Poglejte, že prejšnji petek je bilo nekaj pomislekov v javnosti, ali je policija ravnala ustrezno, namreč nevladne organizacije so se oglasile, ne, Slovenska filantropija, Amnesty International, Mirovni inštitut, češ, ne, da je policija targetirala samo določene protestnike, da je oglobila pretežno tujce, vse to ste nekako na policiji zanikali. Kaj se je pravzaprav dogajalo? V bistvu dejansko mi smo to na vsake take pripombe se odzovemo. Ugotovitve zaenkrat so take, da policija je ravnala zakonito, skladka, ukrepala je pa zoper tiste, ki so kršili neke zakone. Ne glede na to, kdo pač to je. A ne? Tako da enako spred zakoni velja v vsakem primeru in to tudi močno zagovarjam. Drugače ne mora biti. Ja, na ukrepanju so pozvali varoha človekovih pravic, če se ne motim, ste se vi pred kratkim z njim dobil, kako gleda na delovanje slovenske policije varuh, kakšne so njegove ugotovitve? Mi si želimo, ne, da v bistvu javnost je objektivno informirana, kaj delamo in kaj se zgodi. Ne? Zato tudi v bistvu ob vsakih nekih takih ocenah, ki mogoče recimo, da so enostranske, ne? Mi podajamo neka pojasnila. Ne? In tudi ombudsman oziroma pardon, varuh človekovih pravic, ne? S katerim smo se pogovarjali o tej temi, ne? Zagotavljena varstvo človekovih pravic, ne? Je izrazil pač neko mnenje, ne? Da v bistvu, ne glede na to, kakšne prijave so ali bodo, da v bistvu z premislikom, z distanco preverijo dejansko stanje na inštitutu varoha človekovih pravic in se šele potem o tem jasno izjasnijo. Se pravi, da tukaj pride do nekega časovnega zamika. A ne? Ima pa varoh seveda možnost, ne? Tudi o tem smo se pogovarjali, da v bistvu neposredno pride v času teh protestov ali javnih zbiranj k nam na policijo, da se sam prepriča, kako zadeve potekajo. Ne? Mi smo zato zainteresirani,
iz preprostega razloga, da dobi javnost potem objektivno sporočilo o tej naši policiji. Med epidemijo so glede na čas pred njo največ zaupanja državljanov izgubili policisti, je pokazala neka javnomnenjska raziskava. Kako to razumete? Ja, lejte, mi smo, oziroma jaz konkretno sem tako ceno pričakoval, tudi v bistvu na nekem socialnem omrežju sem se tem že izjasnil, ta pandemska izčrpanost populacije, prebivalstva ob tej dolgotrajno, časovno trajajoči zdravstveni krizi je znano, da pusti na nek način vpliva posledično na percepcijo ljudi, v bistvu so bolj občutljivi in tako naprej. Tako da tukaj smo pričakovali zanihanje v smislu, da bojo mnenja, ne, da je, bom rekel, do policije, da so malo manj naklonjeni. A ne. Je pa sicer na nek način paradoksalno, ker ravno o predstavitvi letnega poročila, včeraj pričerešnjem, smo ugotovili, ne, in tudi številke javno objavili, da je policija v letu 2020 v bistvu delala zelo uspešno. V bistvu je bilo mnogo manj kaznivih dejanj, več kaznivih dejanj smo raziskali. Bilo je v prometni varnosti bolj varno, manj smrtnih žrtev, manj ilegalnih prehodov, večji interes ljudi za vpis v višjo policijsko šolo in tako naprej. Skratka, če izhajamo z teh številk, vidimo, da je policija uživa velik ugled oziroma, da je vse dobro, da so rezultati dobri. Ne? Tako da to je na nek način paradoksalno. Kakorkoli že, mi se v bistvu pripravljamo oziroma smo že v bistvu sprejeli določene odločitve, da bomo na tistih točkah, kjer menimo, ne, da lahko v bistvu kaj spremenimo tudi storili. Konkretno menimo, da se da še nekaj storiti na področju dela v skupnosti. Ne. Ta naš rajonski policist še vedno nekako ni prepoznan. Če se spomnimo nazaj, bil neki vodja varnostnega okoliša pa policijskega okoliša. Ne. Ljudje še danes ne vedo, kdo je ta njihov vodja varnostnega okoliša in tako naprej. Skratka, tukaj so v bistvu rešitve že znane iz preteklosti. Na nek način se trudim in prizadevam, da bi te rešitve, ki so bile že, ki so znane in so bile dobre, da jih upeljem nazaj v ta sistem. Ja, morda ne, najbolj črno piko, vsaj kar se tiče poročanja medijih, je pustilo tisto popisovanje dijakov, ki so protestirali za šole. Ne? Ja, se strinjam. Lejte, zadeva je bila, kar se nas tiče po črki zakona. Zdaj, kar se pa tiče mogoče kakšnih drugih situacij, ne, jaz vedno apeliram na uporabo zdravega razuma ob uporabi zakona. Zdaj, sodišče je svoje se izreklo. Tudi jaz sem se v tej zvezi izrekel, ne, v smislu, ne, da je dobro, da je v času epidemije vsak dal napravi, kar je v njegovih močeh, da zmanjša tveganje prenosa tega virusa. Tudi sodišče, če že kakorkoli so se na to odzvali. Ne. Skratka, obstaja inštitut varovanja ljudi, če menijo, da so njihove pravice kršene. Skratka, pravna varnost obstaja, vedno so možne korekcije in tako naprej. In tudi v tem primeru je pa sodišče odločilo, kakor je odločilo, da te zadeve niso tako hude in mi to sprejemamo in tukaj pač ne vidimo nekih težav. Dobro, če zaključiva tole debato, ne, rekli ste, izčrpljujoče je bilo delo za policiste, policistke v epidemičnem letu 2020, tudi začetek tega novega leta. Ne, kje so policisti sicer še bili najbolj obremenjeni? Ne, vemo predvsej kadrovskega primankljaja tudi ob varovanju južne meje. Je to tam, kjer policija ta trenutek morda najbolj potrebuje pomoč? Ja, lejte, mi se v bistvu operativno prilagajamo nastalim situacijam. Imamo kadre pač, kakor ga imamo. Mi vemo, da se približuje tudi zasedanje Sveta Evropske unije, kjer si pač ne moramo dovoliti kakršnih koli tveganj. Vse to na nek način bo pustilo pečat na samo delo policije. Jaz moram sem pohvaliti moje kolegice in kolege v modrem, ne, policistke in policiste, za dobro upravljeno delo. Imajo samo mojo podporo in upam, da bomo tudi te izzive, ki so pred nami precej veliki, skupaj uspešno, bom rekel, upravili. Dr. Anton Olaj, hvala za obisko našo studijo. Hvala tudi vam za vabilo. In to je bilo tudi vse v nocojšnji temi dneva, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Ponovno se vidimo jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.